Zdaj, če bi se lahko obrnili eden proti drugemu. Ja, jaz sem že pohodil. Jaz bi rekel, da je mogoče res malo zadržana ženska. Se pogledata? Ti prvi občutki ni takšna, kot sem jaz. Dej, če, ni problem, ne? Ja, je bolj, bi rekel, v tem umirjen. Pa zdaj res na mestu tako malo zaplešeta, daš tako rokico, pa malo na mestu zaplešeta. O, Jezus. Pa znamo plesati, jaz ne znam. Jaz znam. Jaz pa ne, se me boš naučila. Pa čelo, čelo. Pa zapreta učke. Če v trenutku, ko si zagledata, ne boste začutile takojšnje privlačnosti, je lahko to za oba zelo težak trenutek. Všeč mi je oseba, ampak si pa mogoče pa res želim, ali pa sem si kar zaželel bolj tisto, dej, dej, kaj se bojiš, če se te je strah, ne se bat, ne vem, ne. Dej, vse smo samo ljudje. Celo dan pljučka. Če bi bilo nekaj, bi mi bilo med fotkanjami izredno prijetno, bi pustila dotike, bi ga sama poljubila, ne vem, kaj bi nosila. Tle pa nisem začutila tega. Ti kar poljubiš roko? Ga kar gledaš, Monja? Stiš roki, se malo stisne, to objame tam mojhen ponuta. Oj, oj. Kar se še mojhen, kar obrama Monja glavo prot njemu. Proti meni. Mogoče bom pa tudi mogel me rešiti besedo oprosti, ko sem bil prej tako, če se temu lahko reče, hiter. Mogoče vsiljiv. Ne vem, ne bi najdel pravega izraza. Če partner ne ustreza vizualnim kriterijem, ki se jih je drugi zgradil, je postavljen pred izziv. Na stran mora potisniti svoja pričakovanja in mora zaupati eksperiment. Ja, rada bi ga spoznala dobro. Rada bi ga spoznala, da bi mogoče bi ocenila, da sem se kaj zmotila, da je nekaj, na čemer bi lahko delala, ne vem.